Jaz sem predstavil svojo vizijo izhodišča, v katero smer mislim, da se mora ta sektor obračati. Z vprašanji sem zadovoljen, dala so mi možnost, da pojasnim še kakšne druge stvari. V odboru je nekaj ljudi, ki se na stvari spoznajo, okrog kakšnih stvari se strinjamo, okrog kakšnih drugih ne. Gotovo nam je pa vsem skupen interes za to, da so državljanom na voljo čim boljše izobraževanje, čim več kulture, čim bolj vrhunska znanost in seveda tudi kvaliteten dober šport. Torej, so trije močni resori, kako boste zmogli, kako bo šlo? V vseh teh treh resorjih delajo pravzaprav državni uradniki. Minister je samo čisto na vrhu piramide in kar nekaj stvari je, ki se med temi tremi resori prepletajo, to bo na nek način dodana vrednost tega, da je resor združen. Vsebinsko se stvari prepletajo. Torej, boste samo birokrati? Nasprotno, uradniki so birokrati, minister je pa tisti, ki poskuša zastopati javni interes na tem področju oziroma interes državljanov. Kaj boste najprej naredili? Katero področje boste najprej zagrizli? Mislim, da se bo najprej treba ukvarjati z univerzijado. Kaj bo torej prvi korak za univerzijado? Korak bo v Maribor. Tam se bo kaj zgodilo? treba je dejansko dati številke na mizo, treba je videti, kje pravzaprav smo, kakšna je ta luknja. Ne bom rekel, da je treba univerzijado speljati za vsako ceno. Jaz se bom potrudil, da jo bomo, ampak vendar v okviru možnosti, kakršne ta država v tem trenutku v tej finančni situaciji ima. Kaj pa se boste danes odeležili proslave ob kulturnem prazniku? Ja, seveda. Pa mogoče komentar na te proteste, ker nekaj močnih izjav je bilo danes tam pred Cankarjevim domom, pravijo, da kulturniki več nimajo predstavnika v parlamentu. Ja, seveda ga imajo, to sem jaz, ne v parlamentu, ampak v vladi. Po eni strani proteste pravzaprav sprejemam, ne bom rekel, da me veselijo, ampak jih razumem in me veseli, da imamo pravzaprav zainteresirano javnost na področju kulture, ki si želi, da bi nekaj naredili. Jaz jih v prihodnosti vidim kot zaveznike, da bomo skupaj na področju kulture delali dobre stvari. V neki točki oziroma z nekega drugega stališča se mi pa zdi, da ni pošteno, bom rekel, napadati ministra, še preden je bil sploh imenovan, preden je karkoli naredil. Je boste danes obiskali, čekali vas bodo pred Cankarjevim domom? Ja, jaz bom na to proslavo šel, tako da nič, nobenega vabila, nič formalnega v tem ne vem. Hvala lepa. Prosim.